Spoštovane, spoštovani, gospod Rado Bohinc, moj nocojšnji sogovornik. V človeški naravi je, da se pred prazniki oklepamo lepih želja, upanja, pozitivno zremo prece, čeprav je v resnici razlogov za optimizem bore malo. Vojne v Evropi, vsakodnevni krvavi poboji civilistov, predvsem nedolžnih otrok, žena, starostnikov v Gazi, nevarna žarišča, ki grozijo, da se bodo vsak čas razplamtela v nove spopade, tudi drugod po svetu. Priča smo dogodkom, ki obdobju, ki se oklicuje za civilizacijskega, v bistvu nimajo mesta. In vendar so tu, mi pa bolj kot ne nemočno opazujemo, kaj se dogaja. Zdi se, da je naš planet zašel s tirnic, da sta morala in etika le še pojma in da je empatija izgubljena vrednota, ne pozabljena, dobesedno izgubljena. Tudi v Sloveniji, če smo samokritični, nismo dosti na boljšem. Res, da ne teče kri, to, da vsem ostalem negativnem s krepkimi koraki sledimo razpadu sistema, ki naj bi v temeljih v bistvu služil človeku, a so ga obogljivi politiki in podredili pohlepnemu kapitalu pravzaprav, kapital pa za svoj obstoj in še več za nadmoč, v bistvu nad vlado, je pripravljen marsikdaj iti tudi preko trupel. Seveda bi lahko tu dodala še marsikaj, vendar kritika sama po sebi nikoli ni tista, ki bi lahko karkoli uredila, zato je v primeru, da želimo spremembe, potrebno kritiki priložiti, dodati tudi seveda zelo konkretne rešitve. In prav konkretne rešitve bodo tudi teme najinega današnjega pogovora, spoštovani gospod Bohinc. Verjamem, da vas širši javnosti ni potreba posebej predstavljati. Vaš dolgoletni doprinos slovenski družbi je pustil res ogromen pečat. Naj vseeno povzamem vsaj nekatere, ker dvojno ministrovanje, enkrat na področju znanosti, drugič ste prevzeli vodenje notranjega ministrstva, nadalje ste bili vodja Slovenskega raziskovalnega inštituta za management, bili ste tudi rektor Univerze na Primorskem. S 75 sopodpisniki iz krogov znanosti in akademikov ste bili tudi tisti, ki ste glasno nasprotovali, da bi Janez Janša prevzel vodenje vlade po odstopu Marjana Šarca. Kot malo manj znano, pa je tu še dejstvo, ki se mi pa zdi zelo pomembno in je tudi nekako osnova najinega današnjega pogovora. Vaše delovanje znotraj Nacionalnega sveta za demokratično spremembo volilnega sistema, znotraj katerega ste sodelovali pri pripravi nove volilne zakonodaje. Pri zadevanja za dosego pravičnosti in poštenosti v tem pomembnem temelju demokracije, ki ljudem zagotavlja ustavno normo odločilne vloge pri izbiri svojega predstavnika, za dobo 4 let, ko prenesemo oblast, pa je bolj kot ne naletela na gluha ušesa aktualne politike in še marsikatere politike pred tem. Zdi se, da je prav načelo poštenosti tisto, ki se ga v resnici politiki dan danes najbolj bojijo, morda ravno tako odločno, kot se otepajo možnosti, da bi ljudje vendarle sami predlagali svoje poslance in ne pa samo izbirali med temi, ki nam jih politika servira seveda po svoji meri. Mogoče bi zdaj tu prekinila moj monolog in tudi vas spustila do besede, pa naj vas za začetek pobaram o dejstvu, ki je verjetno marsikomu znano, ampak ne ga še enkrat ponoviva. V Sloveniji imamo 32 let že začasen volilni sistem. Kaj lahko porečava na to temo? No, dobro večer, najprej najlepša hvala za povabilo, za prijazno predstavitev, za vaše tehtne uvodne besede, ki so zvenele nekoliko pesimistično, pa vendarle žal precej realno. Na to odgovarjam, da moramo ljudje vselej vendarle biti optimisti, da moramo imeti državljanski pogum, da moramo biti družbeno odgovorni,
da moramo oblasti pokazati, da ima oblast največjo družbeno odgovornost. Da imajo korporacije veliko moč in zaradi tega tudi veliko odgovornost. Da pa ima vsak državljan, državljanka tudi odgovornost za življenje v skupnosti. In to je tisto, kar je vselej treba imeti pred očmi, ko ocenjujemo družbena dogajanja. Tudi vprašanje povezano z volilnim sistemom. Volilni sistem je eden od stebrov vsake demokracije in res je, kot pravite, v Sloveniji je, ima že dolgo brado, sprejet je bil kot začasen. Imeli smo tu in tam poskus za njegovo spremembo, eden od teh poskusov je tudi uspel, tudi ustavna sprememba, ampak volilni sistem je treba spremeniti. Imamo cel kup dokazov, da volilni sistem ne prispeva k prenavljanju generacij, ki imajo dostop do oblasti in tudi ne k pozitivni kadrovski selekciji. Če samo to dvoje omenim. Sicer pa to, kar vi pravite, je pa pravzaprav elementarno. Namreč v demokratičnem volilnem sistemu mora volilec imeti odločilen vpliv na izbor poslanca. To se v našem volilnem sistemu žal ne potrjuje oziroma se je že veliko krat potrdilo obratno. Na zadnje na volitvah, na zadnjih volitvah, ko se je pravzaprav šele po enem tednu, potem ko je prišlo do računske pomote, ugotovilo, kdo so izvoljenci ljudstva. Kar najbolj zgovorno dokazuje, da niso ljudje tisti, ki od katerih glasovi so relevantni za izbor, ampak računica, predtem pa strankarsko tekmovanje, katera stranka dobi večje število glasov, tisti pripada večje število poslancev, ki se potem izračunajo na podlagi nekih pravil, ki jih je zelo težko razumeti. Volivci na splošno jih ne razumemo. Skratka, tu so potrebne spremembe. Tako. Morda kot intermeco, pred nedavnim smo se udeležili tudi vi, ste bili med govorniki posveta prav na temo volilnega sistema oziroma sprememb volilnega sistema. In en od govornikov je seveda izrekel stavek, ki me je strašno zmotil kot državljanko. In sicer je bilo rečeno, ne, ustavna norma sicer dopoveduje, zapoveduje, da ima državljan odločilno vlogo pri imenovanju in potem je bilo pa interpretirano v nadaljevanju, ampak odločilna vloga ne pomeni tudi absolutne vloge. Se pravi, imamo tu stvar interpretacije dveh besed. Ne? Ne gre toliko za interpretacijo, ustava je tu dovolj jasna. Imate pa prav, različno jo interpretirajo politični krogi zaradi svojih interesov. In moja izkušnja iz že kar nekaj letnega delovanja oziroma prizadevanj za prenovo volilnega sistema je, da bomo zelo težko prišli na kraj s politiko oziroma s strankarskimi vrhovi. Strankarska politika je v Sloveniji nenaklonjena sprememba volilnega sistema in to je lahko razložljivo, predvsem s tem, da so to ljudje, ki so bili v okviru tega volilnega sistema izvoljeni in so postali izbranci ljudstva in jim ni do sprememb. Zato bo potrebno iti po drugačnih poteh. Če bomo želili, da prenova volilnega sistema, ki je ta trenutek v obravnavi, ne bo zgolj kozmetična, ampak bo to operacija, ki bo postavila nove temelje izbiranju predstavnikov ljudstva. Pod kozmetiko mislim na predloge, glede katerih so se stranke že nekako poenotile, da bi uvedli preferenčni glas. Veliko stvari je potrebno spremeniti, da bomo lahko rekli, da imamo sodoben in demokratičen volilni sistem in preferenčni glas zagotovo ni dovolj. Lahko naštejem nekaj teh stvari, ki jih je po mojem nujno spremeniti. Tako. Predvsem je treba izpeljati na zakonski ravni ustavno načelo o odločilnem glasu volivca in da bi to lahko izpeljali, mi predlagamo, da ima volilec dva glasova oziroma da se poslanci izvolijo na dveh ravneh. Ena raven je na ravni okraja, kjer so volitve neposredne.
tako kot volimo župana ali predsednika republike, pomeni po večinskem načelu. Drugo je pa na ravni političnih strank oziroma sledimo načelu proporcionalnosti. In kombinacija obeh da izbrance ljudstva, ki, na kateri so ljudje res svojim glasom vplivali. To je tako imenovani kombinirani volilni sistem, ki ni naša izmišljotina, ampak ga imajo naprimer v Nemčiji, pa tudi izven Evrope, v Novi Zelandiji in še kje. In je en od tistih sodobnih pristopov k demokraciji te vrste. Seveda pa to ni edina sprememba, treba je po mojem prepričanju preprečiti, da so poslanci po pet mandatov v tej vlogi in jaz močno podpiram predlog, da se omeji možnost mandatu na dva. Potem je treba vzeti v poštev že leta, skoraj desetletja, oblikovane predloge glede elektronskih volitev, glede znižanja starostne stopnje za volilno pravico iz sedanjih 18 na 16 let. To so velike novosti, ki pomenijo tudi menjavo generacij in seveda pomenijo tudi menjavo stolčkov na oblasti. In zaradi tega je težko doseči stik z političnimi vrhovi ali pa še težje jih prepričati, da v tako poglobljene spremembe zares gredo. Pri nas je paradoks, da dejansko se poskuša zagotoviti nek volilni izid na podlagi preračunavanja, dogovorov tako in drugače, medtem ko bi volitve morale, če po moji logiki in verjamem, da tudi po logiki širše javnosti, biti odraz tega, kdo je v resnici bil že uspešen, kdo je nekaj dobrega naredil za Slovenijo. Mislim, da tu nimamo veliko premišljevati, ne? Da bi to morala biti tista osnova. Poglejte, mi predlagamo, da se kandidat za poslanca javno predstavi. Tako. Po enotni metodologiji, da pove, kakšne so njegove reference, kakšna je njegova izobrazba, kakšne so njegove izkušnje, kaj je v življenju dosegu, kakšne so njegovi rezultati, kakšna je njegova nenazadnja kazenska evidenca, ali je res prazna. In tudi kakšni so njegovi pogledi na razvoj Slovenije, neke vrste politični program. Na tej podlagi odgovorno izbiramo človeka za to odgovorno funkcijo. Danes pravzaprav vsega tega ni. Danes te dolžnosti volilec nima, kandidat za poslanca nima in volilci teh informacij preprosto nimajo. Zato se zgodi, da gredo volitve mimo ljudi, da se ljudje ne zanimajo za to. Na koncu koncev pa seveda to vlogo prevzamejo stranke in kandidati prihajajo z vrhov strank in na koncu seveda po izvolitvi poslanci tudi strankam odgovarjajo. Ne izpolnjuje se tisto znamenito ustavno načelo, da so poslanci odgovorni ljudstvu, de facto so poslanci odgovorni strankam. In ljudstvo zares tudi v življenju ne poročajo, jih ne vabijo, se ne štejo kot njihovi predstavniki, jim ne preverjajo njihovih predlogov pri ljudeh in vse to pomeni, da ta demokratična komunikacija ne obstaja in to seveda vpliva potem tudi na voljo ljudi, da se s politiko sploh ukvarjajo. Ker se preprosto do njih ne prihajajo prave informacije, o čem se v tej državi odloča. Tako. Seveda, določen del volivcev vsekakor bo volil glede na politično opredelitev. Ne? To je logično. Je pa velik del volivcev, ki pa se morajo odločiti na podlagi tega, kaj pravzaprav pričakujejo od svojega izvoljenega poslanca. Ker konec koncev vsak poslanec naj bi bil zastopnik vsega ljudstva, ne? Seveda, in tu nastopi vprašanje odgovornosti, ki ni urejeno niti v ustavi, niti v zakonodaji, namreč odgovornosti poslanca, pa tudi nasploh odgovornosti politika. Danes je tako, ker pač ni pravil v tej zvezi, da se štejo poslanci, da odgovarjajo strankam in dejansko strankam tudi odgovarjajo. Stranke imajo tudi odločilno vpliv na to, kdo bo poslanec, kdo bo kandidiral v izvoljivih okrajih in tako naprej.
Tako da samo ravnanje poslanca, tudi njegovi grehi, njegovi prekrški, niso relevantni, niso pomembni. Mi pa predlagamo vendar, da se ljudstvu dajejo orodja, da poslanca lahko pokličejo na odgovornost. Eno od teh orodij je odpoklic poslanca. Napačni so protiargumenti, da odpoklic poslanca drugje ne poznajo. Odpoklic poslanca je uveljavljen institut tako v Ameriki, v Kanadi, v Evropi, na Portugalskem. Skratka, ga poznajo in ne vidim razloga, da bi ga ne uveljavili tudi pri nas. Pa to ni edin način. Mi predlagamo tudi, da se drugače uporablja inštitut tako imenovane imunitete poslanca. Danes imuniteta poslanca ščiti in poslanci izglasujejo, ko se nek poslanec znajde v kazenskem postopku, mu izglasuje imuniteto in se ta postopek potem ne odvije ali pa se odvija pod pritiskom. Včasih se pa celo ustavi. Mi predlagamo, da se v primeru, da pride do pravnomočne obtožnice za kaznivo dejanje, ki je naklepno in je zanj zagrožena neka zaporna kazen, da državni zbor ne sme izglasovati za takšnega poslanca imuniteto, ampak obratno, mora izglasovati suspens mandata, pomeni prenehanje mandata do trenutka, ko sodni mlini ne ugotovijo pravnomočne sodne odločbe ali oprostilne, s čim na podlagi česar potem poslanec nadaljuje mandat, ali pa obsodilne in ta je lahko podlaga za prenehanje mandata. Tako. Če gre za naklepno kaznivo dejanje, ki posega v interese ali človekove pravice drugih. Tako. Zagotovo bi to ureditev tega področja na način, kot ste zdaj povedali, tudi povrnilo del zaupanja ljudi v politiko, zato ker bi imeli ta vzvod v svojih rokah in bi se čutili soudeležene in soodgovorne konec koncev. No, jaz mislim, da bi predvsem zelo povečalo odgovornost poslancev, ker jim ne bi bilo vseeno, da se jim mandat na tej podlagi z odpoklicom ali na podlagi zakona, ki določa načine in kriterije prenehanja, da se bi jim mandat zaključil in bi verjetno nekoliko bolj pazil pri svojem ravnanju, tako v zasebnem življenju, kot pri odločanju. Morda ne bi uporabljali tok sovražnega govora. No. Sovražni govor je v Sloveniji zelo šibko zaščiten zakonsko in mislim, da se zelo pogosto in preveč pogosto uporablja. Tudi zaradi tega, ker nihče ne odgovarja za besede hujskanja, besede ponižovanja, žalitve, za pozivanja k oboroževanju in podobne stvari, ki seveda ne sodijo v moderno demokracijo. In ne sprejemam ugovora, da je svoboda izražanja tudi na področju, ko ta preide, to izražanje preide v sovražnost, v torej besedovanje najhujše vrste, ki vključuje, kot rečeno, razčlovečenje ljudi, pa hujskanje, spodbujene sovražnosti in tako naprej. To ni demokracija. In v Sloveniji nimamo sploh zakonske določbe o sovražnem govoru, nimamo definicije sovražnega govora, neki predpisov o prekrških, kazenski zakonik, sicer podobna dejanja urejajo, ampak kaznovanje je šibko in sovražni govor je izjemno pogost in preveč se je zavlekel v slovensko politiko, pa tudi v slovensko javnost. Res pa je, da tu morajo dati zgled ljudje, ki imajo dostop do javne besede, ki imajo odgovornost, ki jih ljudje štejejo kot mnenjske voditelje in dokler ti uporabljajo sovražni govor, bo seveda zelo težko. Vzeli ste mi besede z jezika dobesedno, kajti v resnici se sovražni govor širi od zgoraj navzdol, ker ljudje pa vzamejo, kaj je dovoljeno. Ne? In riba smrdi pri glavi in jaz mislim, da ne bi bilo nič v nasprotju s kakšnimi demokratičnimi načeli, če bi zaostrili odgovornost sovražnega govora za ljudi, ki so na odgovornih položajih. Tako. Odlično. V vašem predlogu volilnega sistema je še ena pomembna novost in sicer načelo domicila. Ja.
ki je verjetno tudi določeno zagotovilo, da se manipulacije strank z kandidiranjem kandidatov v izvoljive in neizvoljive okraje, ne, v bistvu onemogoči. Ne. Glede, to se spet povezuje z odgovornostjo in tudi z načelom enakosti volilne pravice. Zgodovornost v tem smislu, da mora vsak okraj imeti svojega poslanca. Danes mi imamo vrsto okrajev, ki so brez poslancev. Imamo okraje volilne, ki imajo poveč poslancev. Tako da ni te, tudi zaradi tega ni te komunikacije poslanca z volivci, ki je tako zelo pomembna, če želimo realizirati odgovornost poslancev v ljudstvu. Zato je naš predlog, da je domicil obvezen, to pomeni najmanj 2 leti mora kandidat živeti v tistem območju, da lahko kandidira. Ne pa da nekdo iz Murske Sobote kandidira v Kopru ali pa nekdo iz Ljubljane v Beli krajini. Tako. Potem je še ena novost, o kateri sva se pogovarjala pred začetkom najinega pogovora, tudi elektronske volitve, ne? Ste pomenili? Poglejte, nobenega opravičila v smislu tehnologije, izvedljivosti, izpeljivosti elektronskega glasovanja ni več. Jaz se spominjam, pred 20 leti, ko sem vodil ministrstvo za notranje zadeve, smo pripravili predlog zakona o volitvah, dopolnitev v tem delu, da je dopustno, ne obvezno, ampak da je dopustno organizirati volitve tudi preko, danes bi rekli, digitalno. Takrat je politika modro presodila, da bi jo to škodovalo in preprosto to ni bilo sprejeto. Medtem so nekatere države to že uvedle in ne vidim razloga, zakaj se pri nas to ne uvede. Ne vidim druge kot v modrih presojah političnih voditeljev, da morda to ne bi bilo dobro za njihove glasove. Ampak to je, kako bi rekel, dejanje za ostanka, za družbenim razvojem, za tehničnim napredkom, pravzaprav odmik enega dela generacije, ki danes pravzaprav tehnologijo uporablja pri vsakodnevnem življenju in to so vsi mladi ljudje tam od 16, pa če hočete, do 40-50 let, ki tehnologijo obvladajo. Starejši bi se pa ali tega naučili, ali pa bi za njih to še vedno veljalo, da lahko delajo po starim. Tako da jaz zelo podpiram to. Tudi sicer, veste, tehnične prede, ki je nekaj, kar nas kar prehiteva družbeni razvoj na marsikaterem, oziroma na vseh področjih. In izjemnega pomena se mi zdi, da se družbena razmerja, ki nastajajo zaradi tehnološkega razvoja, pravno regulirajo in da sledijo temu tehničnemu napredku. Podobna zadeva se danes dogaja z umetno inteligenco, ki je de facto, ki je tu, ki je dejstvo. Ne samo chat GPT, ampak tudi na mnogih drugih področjih. In pravila o tem, kako jo uporabljati, kako preprečiti zlorabe, so pa seveda še zelo v povojih. Tako, tako. Se strinjam, imam še eno rahlo provokativno vprašanje, bi marsikdo ga verjetno kot takega označil, vendar se mi zdi meni osebno zelo sprejemljivo in nujno ga nagovoriti oziroma vas nagovoriti z vprašanjem, kaj menite o obvezni volilni udeležbi. To je zanimiva ideja. Vsekakor bi to povečalo resnost in tudi odgovornost, pa tudi razmislek ljudi o tem. Tam, kjer imajo obvezne volitve, ljudje to dobro sprejemajo. To štejejo kot, da plačujejo davke, oziroma kot neko državljansko obveznost. Jaz se težko opredelim, ali je to v Sloveniji že potrebno, ali pa ali je potrebno. Mislim pa, da če bi jih uvedli, da bi to ljudje sprejeli in bi razumeli in bi to seveda demokracijo ne zmanjšalo, ampak bi jo povečalo, kljub temu, da bi nastopila neka nova obveznost, ampak povečalo v tem smislu, da bi se ljudje zavedali še enkrat, da je to njihova državljanska dolžnost. Tako. Da je sicer na eni strani to pravica, ampak je tudi dolžnost. Tako da predlagam, da o tem vodimo neko razpravo, se v najširšem smislu, ne samo v civilni družbi, politika bi morala tudi prevzeti odgovornost za tako razpravo in razmisliti o tem.
Tako, zagotovo velja tu, bom povzela slavne besede, ne, oziroma znane besede, ne sprašuj, kaj lahko država stori za te, ne, ampak se vprašaj, kaj ti lahko stori za državo. Tako in to je temelj tega, kaj lahko pravzaprav kot posameznik, to je tvoj ta odločilni vpliv na izbero. Ne, mislim, to, da ste podignili na zelo zanimivo vprašanje, temu bi lahko rekli volilne kulture oziroma državljanske kulture. Ne. Gre pravzaprav za obnašanje, civilizacijsko obnašanje ljudi v razmerju do države, ne, ki je sicer monopolna organizacija fizične prisile, ampak hkrati je pa tudi organizacija, ki zagotavlja varnost, ki zagotavlja zdravje, ki zagotavlja izobraževanje in zato jo je treba spoštovati in tudi izvrševati obveznosti in dolžnosti do države.